Hvala lepa. Lep pozdrav vsem poslankam in poslancem, vsem gostom. Jaz sem vesel in, ko bi rekel, veliko mnogo sem se jaz naučil in verjamem, da so se veliko mnogo naučili tudi na ministrstvu, na ministrstvih pristojnih, zato da ustavijo to nezakonito, nevarno gradnjo. Zakaj smo tukaj? Tukaj smo zato, ker gre za vodo. Mi vemo, da vodo rabimo za življenje in voda je bistvena sestavina, kot je prej rekel predstavnik NIJZ-ja, našega zdravja. Zato smo tukaj. Tukaj nismo danes, ne vem, zato, da se bomo prepirali o nekih malenkostih, ampak smo tukaj zaradi stvari, ki je tako bistvena, da si težko predstavljamo, ki je bolj bistvenega. Jaz si recimo težko predstavljam, ki je bolj bistvenega, kot je zaščita čiste pitne vode. Res. Zakaj se danes o tem sploh pogovarjam? Zato, ker nam naši predhodniki te vode niso uničili. Zato. Ker če bi imeli tako neodgovorne, kot je Voka in Janković, ljudi prej v Ljubljani, se danes o teh stvarih ne bi pogovarjali, ker bi to vodo imeli že uničen. Se pravi, tukaj smo zato, ker smo to kvalitetno vodo podedovali od naših odgovornih predhodnikov, ki so bili najrazličnejših možnih političnih barv. Od cesarjev, do demokratov, pa komunistov, ampak vsi so razumeli, da je ta vir vode treba ohraniti. Vsi. Do prihoda Polutnika pa Jankovića. Ta dva sta pa prišla in sta rekla, zdaj bomo pa mi postavili vse, kar se je do zdaj o tem območju vedeli, vse, zaradi česa smo to območje varovali, postavili na glavo in bova midva naredila nekaj po svoje, in nekaj zato, ker midva to veva, da bo pa to v redu in mogoče še kakšen privaten interes zali, to boste pa vi bolj vedeli kot jaz, pa ne bom nič namigval, mogoče se bo kdaj v prihodnosti to izkazali. Ok? Ampak midva postavljate na glavo vse, kar so vsi, ki so bili odgovorni za vodo, na tem območju delali in razumeli. Vse. A so bili vsi do zdaj bedaki? Ne. Niso bili bedaki. Zakaj? Zato, ker imamo eno najboljših vod v Evropi. Niso bili bedaki. Ohranili so nam vrhunski vir pitne vode. A so se oni motili? Očitno se niso motili, ker to vodo imamo tako, da bi boljša težko bila. In to vsi priznavajo. Od NIJZ naprej. Ok. Če imaš najboljšo vodo, ne more biti boljše od najboljše. Ja, evo. Evo, oni so bolj pametni, pogledajte, še dokazuje, da je bolj pameten od vseh do zdaj, ki so nam ohranili najboljšo možno vodo. Zdaj pa komu bomo verjeli? Jankoviću pa Polutniku? Ali bomo verjeli vse stroki do sedaj? Jaz moram reči, ponoviti za dr. Jožeto Pučnikom, ves čas ste nam nagali in nam še naprej lažete. Zakaj bi vam verjeli? Ne vidim nobenega razloga, zakaj bi verjel Zoranu Jankoviću, ki je pravzaprav vsaka beseda, ki jo izreče, laž. In se ga dobi na laži. Nimamo razloga za to. In pogledajte, mi se borimo za čisto pitno vodo. Tudi za vas, ki zdaj odkimavate. Pa za vaše otroke, pa za moje tudi, pa za vse otroke od tukaj, pa za vse vnuke. Za to gre. Jaz bi vas samo prosila, gospod Aleš Primc, malo ste, ja, vidim, izvali tukaj na tej strani. Ko mački stopiš na red za javka. V redu, gospod Aleš Primc, samo dajmo se držati okvira razprave in bodimo spoštljivi drug do drugega. Izvolite, nadaljujte. No, potem bi pa šel na kršenje ustave. Mi smo pač na komisiji za peticije in človekove pravice in jaz sem naštel vsaj 16 kršitev ustave, ki sta se jih Janković pa Polutnik
privoščila v dosedanjem postopku. In sicer Slovenija je pravna država, enakost pred zakonom, recimo. Rekel je, da imajo gradbeno dovoljenje. Nimate gradbenega dovoljenja za kineto. In kineto delate. Vi ste se kineto kasneje spomnili, ko ste dobili gradbeno dovoljenje. Ni gradbenega dovoljenja za kineto pridobljenega v skladu za zakon. Gradbeno dovoljenje za kineto skupaj z cevjo bi bilo potrebno podobiti z integralnim gradbenim dovoljenjem, vključno z okoljevarstvenim soglasjem. Okay? Tega nimate. In to vam je tudi ministrstvo povedalo. In povedalo je vam tudi, da brez tega ne morete graditi. Jaz se čudim. Odkje lahko črno gradnjo financiramo iz kohezijskih sredstev? Jaz se zelo čudim. Te gradnje, ko bo prišla enkrat ena revizija iz Evrope in bo ugotovila, da se ta gradnja gradi na črno, brez okoljevarstvenega soglasja, spravi brez vseh potrebnih dovoljenj, se bo ta denar vračal. Zato jaz vse govorim, da je vsak evro uložen v ta drekovod, stran vržen denar. Ker ta drekovod ne bo mogel biti uporabljen in tudi denar iz Evropske unije boste vračali. Oziroma bomo dokoplačevalci vračali. Potem naslednja zadeva. Tukaj smo bili izpostavljeni, oziroma nekateri tukaj na vzoči. Dobesedno mučenje. Pogledajte, imamo ustavljeni prepoved mučenja. Varstvo osebne svobode. Varstvo človeka, osebnosti in dostojanstva. Ne gospod Mrzel, ki je bil deležen kršitve teh ustavnih pravic, pove, a se čuti, da je bil enakopraven državljan? A se čuti, da je bila na njegovem primeru spoštovana ustava? Jaz mislim, da se ni počutil, da je bila spoštovana ustava, ko so ga tepali do krvi in tako naprej in tako naprej. On je bil dobesedno mučen, držan na tleh, brez enega razloga, na svojem žemišču. Pravica do zasebne lastnine. Imamo pravico do zasebne lastnine v ustavi. Ta pravica do zasebne lastnine se ne upošteva. Tudi razlastili ste jih nezakonito. Ampak tudi potem, ko ste jih razlastili, uporabljate zemljišče, za katere nimate nobenih dovoljenj pa soglasi, za to, da gradite. In prepovedujete dostop do njihovih zemljišč. Sprez, osebna, privatna lastnina sploh ne velja. Potem naslednja zadeva, sodelovanje pri upravljanju javnih zadev. Opozicijski mestni svetnice in svetniki smo zahtevali sejo za to, da bi sodelovali v javnih zadevah. In sveta koalicija v mestnem svetu obstruirala sejo in preprečila, da bi opozicijski mestni svetnice in svetniki, vsi, ki so nas volili in preko nas in preko vseh mestnih svetnic in svetnikov, v javnih zadevah sodelovali prebivalke in prebivalci Ljubljane. O tem govori 44. člen ustave. Se pravi, vi pri tem projektu onemogočate 44. člen ustave sodelovanje pri upravljanju javnih zadev. Potem imamo pravico do čiste pitne vode. 70a člen. V povezavi z 74. členom zakona o vodah, ki določa, kaj je to vodovarstveno območje. Mi smo v ustavo pravico do čiste pitne vode zapisali. A je to? Spoštovanje pravice do čiste pitne vode, če boš tisoče in tisoče kubikov kanalizacijskih odpadk transportiral čez. Ni. To je radikalno kršenje pravice do čiste pitne vode. Zdravo življenjsko okolje, kamor spada tudi čista pitna voda. Je tu človekova pravica. A zagotavljate zdravo življenjsko okolje s tem, ko ogrožate 90% vir, za katerega ni alternative, kar ste tukaj, smo tudi zadnjič videli na sejem mestnega sveta. A to zagotavljanje varnega, zdravega življenjskega okolja ni. Varstvo kmetijskih zemljišč. Tudi ustavna kategorija. A varujete kmetijska zemljišča? Ne varujete. Se pravi, pogledajte, 16 členov ustave najmanj je bilo prekršenih v teh postopkih. In imamo potem seveda od včeraj pismo več kot 30 zdravnic in zdravnikov Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana, ki nasprotujejo tej gradnji in opozarjajo. Ampak pogledajte, kdo so to? To niso kdorkoli, to so ljudje, ki nas bodo morali oskrbeti zdravstveno, če
In ko se bo ta zastrupitev zgodila, in oni, njih je groza, če mene vprašate, kako bodo to naredili za 300, 400 tisoč ljudi, ker mi moramo vedeti, Ljubljana ima 280 tisoč ljudi, potem še okrog 140 tisoč ljudi, ki dnevno prihajajo v Ljubljano. Se pravi, oni bodo morali oskrbeti, lahko se zgodi, samo vprašanje časa, kdaj. Več kot 400 tisoč ljudi in ti ljudje si ne predstavljajo, kako bodo ob neki veliki zastrupitvi lahko nazdravili. Jih je treba resno vzeti. Ti ljudi jih treba resno vzeti, ker je naše zdravje v njihovih rokah. Potem bi pa samo še ene par strokovnih gradbenih zadev, na katere ni odgovora, predstavo, ki so mi jih posredovali. Gradbeni strokovnjaki, zato ker pač se ne upajo. Tudi svoboda govora je ogrožena, pripravljena in sem omenil. Mnogo ljudi se v tej državi, strokovnjakov, ne upa izpostaviti, ker so aktivni v poslu in vejo, da v primeru, da če se bodo tukaj izpostavili, enostavno njihovo podjetje propade. A je to svoboda? To je nobena svoboda. Ampak hvala Bogu, nam vsaj pišejo in nas prosijo, prosimo vas, postavite naslednje vprašanja. Upravljalec vodovoda je dolžan v skladu s pravilnikom o pitni vodi 24 ur po prekinitvi dobave vode zagotoviti občanke in občanom zadostne količine čiste pitne vode za več kot 400 tisoč ljudi, kot sem prej razložil. Kako bo mestna občina Ljubljana zagotovila preskrbo čisto pitno vodo oziroma ko bo prišlo do zastrupitve čiste pitne vode? Ni odgovor. Nismo dobili odgovor. Ali je bil izveden projekt požarne varnosti? Nismo dobili odgovor. V katerem dokumentu se nahaja operativni načrt preskrbe s pitno vodo, če ta 90% vodni vir zaradi zastrupitve s kanalizacijskimi odpadki ne bo uporaben? Kje je ta operativni načrt, lepo prosim? Kako bo zagotovljena zdravstvena oskrba za potencialno 300 tisoč domačinov in 640 tisoč ljudi, ki prihajajo v Ljubljano v primeru zastrupitve z vodo? Kje je operativni načrt? Kam bodo speljane kanalizacijske odplake v času popravila kanala C0 na vodovarstvenem območju? Kam? To, kar vi govorite, imamo tam en zadrževalnik pa drugi zadrževalnik. Ta zadrževalnika bosta polna v parih urah, kot je prej povedal gospod Čufer. Kje, kam boste to dejali? Boste vse ustavo zlivali, kaj boste naredili? Grozljivka? Potem naprej, strokovno vprašanje, kako bo ugotovljeno dejansko mesto puščanja glede na to, da je cev nameščena v kineto? Strokovno gradbeno vprašanje. Naslednje strokovno gradbeno vprašanje. Iz slik polaganja kanalske cevi v armirano betonsko kineto je razvidna toga povezava cevi s kineto z objemkami. Tako se bodo vsi diferenčni posedki, to pomeni premiki kinete, ki je bistveno težje od cevi, neposredno prenašali na cevi ter povzročali poškodbe na stikih, kar bo neizbežno pripeljalo do puščanja kanala. Se pravi, toga fiksacija cevi na kineto je problem. In to je že Arso ugotovil. Da to ni dodatna zaščita, to je samo dodatna zaščita pri zasipanju, ne pa potem pri obratovanju kanala. Naprej. Ni odgovora na vprašanje, ki sem ga zastavil na servisnega sveta. Ali se izvaja preizkuse vodotesnosti posameznih odsekov kanala pred zasutjem, kar bi bilo za tako kritično infrastrukturo obvezno stališče hidrologa gradbene stroke? Zadnjič sem prosil za vprašanje, sem postavil to vprašanje, ste kaj so rekli, delamo vse v skladu z zakonom. Noben odgovor. Stališče stroke, se pravi spet, gradbene stope sroke hidrološkega področja, je, da 100% vodotesne kanalizacije ni. Za najbolj vodotesne štejo visokotlačne jeklenice v vodi hidroelektran, ki pa so speljani kako? Površinsko. In je v vsakem trenutku možna kontrola vsakega metra cevi. To je stališče gradbene stroke hidrologije. Dobro, gospa predsednica me opozarja, bom spoštoval njeno opozorilo, se upravičuje, da sem mogoče malo pretolk, ampak vse, kar sem povedal, se mi zdi zelo bistveno. In še enkrat, tukaj smo zato, ker inštitucije, ki bi morale zaustaviti to gradnjo, tega še niso naredile in to od vas pričakujemo, da čim prej boste. Ker državljanke in državljani, prebivalke in prebivalci Ljubljane, se ne bomo ustavili. Mi tega drekovoda v funkcijo ne bomo spustili. Hvala lepa.